Hej, danes vam zaupam nekaj zadev okrog naših žaluzij. Torej, zunanje žaluzije so ena izmed stvari, ki jih je dobro že definirati, o njih razmisliti v začetku gradnje, tako kot sem zapisal že v blogu, seveda idealno, če žaluzij sploh ni, ampak v večini primerov se jim žal ali na srečo, kakor kdo vzame, ne moremo izogniti. Tako da, par detajlov o vgradnji naših žaluzij. Žaluzije smo vgradili sicer že lansko leto, ampak sedaj počasi vse skupaj dobiva svojo podobo, kajti s fasado so tudi obdelana vodila žaluzij in kar nekaj bilo tudi vprašanj v zvezi s tem, zato je prav, da vam razkrijem, kako vse skupaj izgleda. Zdaj, jasno, načinov oziroma vrst vodil je kar nekaj od tistih najdražjih, kjer je vodilo že, v vodilo dejansko že celoti iz aluminija in kjer se lahko skrijejo znotraj tudi komarniki. Potem naše vodilo, se pravi čisto konkreten primer našega vodila, se pravi vodilo je aluminijasto, ki je direktno privijačeno v samostavno pohištvo, se pravi v našem primeru v aluprofil. Ne, se pravi, vodilo je takšno, ki je tukaj direktno vijačeno v aluprofil in potem iz te notranje strani in pa iz zunanje strani potem obdano z stirodurjem, se pravi po eni strani, da potem izničimo tudi toplotni most v tem predelu, po drugi strani pa tudi iz estetskega videza potem dejansko ta del v celoti, se pravi celoti obdan z fasado, se pravi pri tistih masivnih aluminijastih vodilih je potem ta del iz aluminija, v našem primeru pa torej bo v kompletu obdelan z fasado. Se pravi potem tudi tista najcenejša vodila, ki so največkrat v uporabi, to velikokrat niti nam doben dobro ne razloži, ko se res odločamo za stavbno pohištvo, okna, vrata, kjer je velikokrat na prvem mestu cena, se pravi v večini primerov so pa vodila, se pravi so vodila kar direktno privijačena in se pravi je vodilo potem tukaj na zunanji strani in so potem vidni tisti vijaki, s katerimi je tole vodilo žaluzij potem nameščeno v samostavno pohištvo. Tako da, ok, se pravi na ta način zadeva zgleda sedaj, se pravi tukaj že obdana z, se pravi tukaj 2 cm stirodurja, 2 cm stirodurja še pride na zunanji strani. Zdaj pa lahko gremo na drugo stran hiše, kjer je ena špaleta že dejansko tudi obdelana. Ok. Evo, tako pa zgleda zdaj sama špaleta, ki je že obdelana z samim vogalnikom. Se pravi, dejansko je potem celoten ta del v barvi same fasade. Tukaj v to režo, ki jo vidimo zdaj, vodilo, še pa pride dejansko ena takšna okrasna maska, ki je lahko ali v temni ali v svetli barvi in zadeva res kar vredno izgleda. Toliko za danes. Naslednjič pokažemo tudi našo kopalnico, se pravi, imamo tudi že vodo, naša gabarit kopalnica prva je, smo jo zmontirali, tako da vidimo se spet prihodnjič po praznikih, imejte se fajn in uživajte.